V sklopu predstavitev slovenskih oblikovalcev pohištva in dodatkov za dom bomo danes odprli novo poglavje, čisto drugačno od prejšnjih. Na poti skozi ustvarjalnost akademske slikarke in vsestranske umetnice nas bodo namreč ovili barviti in prefinjeni izdelki iz tekstila in pletenin. Upam, da ste za barve. Veliko barv. Ksenija Baraga je tekstilna umetnica in slikarka, ki svoj talent že več kot 30 let preliva v najrazličnejše izdelke iz tekstila. Ampak beseda preliva tukaj ni najbolj na mestu, kajti ona svoje zgodbe tke, spleta in prepleta. Tako da rdeča nit najinega pogovora zagotovo ne bo zgolj rdeča. Ksenija, pozdravljeni. Pozdravljen, dober dan. Nekaj me zanima, kdaj in kje se je začela v vas želja po ustvarjanju, veselje do barv, oblik? Jaz mislim, da čisto od mojih prvih spominov iz zgodnjega otroštva. Živela sem v Vojvodini do svojega 14. leta in mama je imela veliko ljubezen do ročnih del. Torej, mama je vezla, štrikala in jaz sem vse to gledala. Ko sem bila stara, cirka 5 let, je mama dobila prvi gospodinjski pletilni stroj. Pravzaprav me nikoli ni učila ročnih del, ampak jaz sem to vse gledala in nekako kar znala. Po izobrazbi ste sicer slikarka, ampak vas je vleklo v ustvarjanje nekakšne figuralike, v ustvarjanje skulptur, ki jih potem vezete, štrikate in ustvarjate predvsem z nitjo. Na kakšne vse načine? Ja, študirala sem slikarstvo. Še zdaj me, to moram povedati, še zdaj me slikarstvo zelo vleče in če bi imela čas, bi tudi slikala, ampak ne moreš vse razvijati, ali pa ne vem, ali pa ne znam najti časa za vse. Že na šoli za oblikovanje sem delala prve pletenine, ki sem jih nosila. Takrat je bilo vse nekako uniformirano, vse sivo, rjavo in jaz sem se rada z barvami igrala. Na akademiji sem pa zelo rada vse slikala in vse, pa sem pa ponoč izdelovala svoje te pletene objekte. Torej bolj objekti, kako ste pa potem prišli do tkanin, ki so zdaj zaščitni znak vaše blagovne znamke, torej Baragaga? Ja, to so pa, torej to, kar tukaj vidimo, so vse ročno narejeni izdelki in te sem delala nekje med obdobjem od akademije pa do cirka 10 let nazaj. Trenutno ne delam takih izdelkov. V enem takim izdelku je po cirka tudi po 400 ur dela. Ja, torej vse ročno, kar vidite narejeno. Zgodil se je pa preobrat, ko so z računalniki, so pletilni stroji, dobili so velik spomin in je zdaj zmožno z njimi dobesedno risati po tkanini. Torej, jaz narišem lahko risbo, spremenim jo v piksle in polje pletilni stroj prevede, torej od štrika v risbo. Da je možna velika produkcija tudi, ne? Večja oziroma, ker tukaj so samo unikati. In tako lahko tudi na tkanino spravite, tako rekoč, karkoli, ne? Kakršnokoli idejo. In zdaj prihajava počasi do tistih vaših motivov, ki so tudi zaznamovali določene serije, ki so vzeti iz slovenske etnološke zapuščine. Kolekcijo, šalimo se, jo delam zdaj zadnjih cirka 10 let. Imam razdeleno nekako na tri vsebinske sklope. Reinterpretirani etnografski vzorci, drugo je sodelovanje z slovenskimi ustvarjavci likovnimi in tretji sklop so moje risbe. Torej, etnografske vzorce ponavadi ali najdem kak predmet, ki me navduši, ali pa ga tudi najdem v muzeju. Verjetno ste se že tudi sami kdaj vprašali ali pa so vas to drugi vprašali, ampak zakaj ravno nit, zakaj ravno tkanina, zakaj ravno ta medij namesto čopiča ali česarkoli drugega? Ja, sem se vprašala. Drugi me mogoče so me manj vprašali. Samo sebe to preizprašujem. Ker slikarstvo imam tudi zelo rada. Tudi, se pravim, rada rišem in bi tudi to počela. In lahko rečeva, da ste si svoje življenje prav lepo zaštrikali, ne? Ja, res sem se, zapletla sem se. Na lep način. Ja.